Prvo vprašanje danes. Stališča AIQ me zanimajo vzroki in povezave za debelost v otroštvu in kasnejšim pojavom bulimije v mladosti. Tukaj spet, kot vedno, osnova je, da izhajamo iz analize strukture in funkcije. In sama debelost pomeni, da struktura telesa te osebe, oziroma v tem primeru otroka, ni bomo rekli, primerna, naravna ali pa tudi mogoče normalna, ker ima otrok na sebi prevelik odstotek maščobnega tkiva. To kaže na spremenjeno strukturo. Iz tega vedno sledi potem vprašanje in analiza, kako se je morala spremeniti funkcija tega otroka v okolju, v katerem živi, da je moral kot odgovor na spremenjeno funkcijo spremeniti svojo strukturo v smeri debelosti. In seveda iz tega sledi, da ker je ta debelost, predvidevam, ali pa običajno je problem takrat, kadar je kronična, kadar je trajna, kadar je dolgotrajna, potem iz tega izhaja, da je tudi kronično spremenjena funkcija tega otroka. Seveda, funkcija otroka pa se mora prilagajati funkciji okolja, v katerem otrok živi. Predvsem zato, ker otrok nima take moči, odpornosti, vzdržljivosti in možnosti, da vpliva na to okolje, če mu ne ustreza, ali pa da to okolje zamenja ali ga zapusti za drugo okolje, v katerem bi se počutil bolje, se pravi, ker bi bila funkcija tega okolja bolj podobna njegovi strukturi. In zdaj, ker otrok nima primernega vpliva na to okolje, na funkcijo tega okolja, se spremenjena ali popačena, nenaravna funkcija okolja postopoma prenese iz okolja v otroka in seveda otrok s tem spremeni svojo najprej funkcijo, ki jo mora prilagoditi okolju, ker če funkcija otroka in funkcija okolja nista vsaj približno usklajeni, potem ima okolje odpor do otroka. Otrok seveda je pa odvisen od okolja, zato ne more se upirati okolju, tako kot se lahko recimo odrasla oseba, ampak mora poskušati sicer na otroški način okolju kazati, sporočati, da nekaj ni v redu, na različne akutne načine, od vedenjskih do telesnih, bolezenskih ali pa posebnosti v vedenju in razvoju in delovanju njegove funkcije. Prej slej je pa ta pritisk okolja, da naj spremeni svojo funkcijo v drugačno in potem spremenjena funkcija toliko dolg že spremenjena, da more pride tudi do spremembe strukture in seveda se potem pride do povečanega odstotka maščob na telesu, kar potem okarakteriziramo kot debelost. Seveda zato je pa tudi tukaj način, da se to zmanjšuje skozi spremenjeno prehrano ali spremenjeno gibanje, dejansko sprememba strukture kot take, sprememba funkcije in ker pač pride do spremembe funkcije v obliki diete ali pa v obliki dodatnega telesnega gibanja, telovadbe in podobnih stvari, pride seveda tudi do spremembe strukture. Otrok recimo shujša, se mu zmanjša maščoba, ampak potem pride do problema, ker se najverjetneje zaradi spremembe funkcije prehrane ali pa telesnega gibanja ni uredil glavni problem in tisti spoden problem, osnoven problem, in to je nepravilna funkcija okolja, v katerem otrok živi, družinskega, šolskega ali pa običajno je eno in drugo. Se otroku seveda relativno hiter ali pa zelo hiter po tem, ko neha z spremenjeno funkcijo, se pravi gre nazaj v običajno prehrano ali pa neha z določenimi telesnimi aktivnostmi, običajno neha s temi aktivnosti zaradi tega, ker pride do poškodb, ker osnoven problem je, da ko določeno funkcijo zlorabljamo, nas ta zloraba stane nekaj oziroma nas dobimo kazen in recimo, če
telo zlorabljamo za telesno aktivnost, da s to telesno aktivnostjo nadomeščamo napačno funkcijo okolja, v katerem živimo, ki se pa običajno ne zavedamo zaradi senzorno-motorne amnezije, ki nam omogoča, da določeno vedenje v okolju ne dojemamo kot neprimerno, ampak ga dojemamo kot normalno in primerno. Potem pride do poškodb vezanih na recimo to telesno dejavnost, kar pomeni, da nas telo onemogoči v tem, da se gibamo na tak način in potem seveda pride hitro nazaj prejšnje stanje, ker stanje se pa spet ne more spremeniti, če se ni spremenil vzrok za to stanje. Tako da pri urejanju teh stanj učitelj AIKU metode, sicer za tak primer so potrebne višje stopnje, 3. pa 4., vam omogoča, da bolj jasno začutite kot starši, kaj se dogaja v vašem telesu, kako vi dojemate odnose v družini običajno in potem bolj kot to razumete, bolj kot to opazite, bolj kot to dojamete, lažje urejujete odnose med sabo in s tem seveda otroku zmanjšujete toksičnost okolja, v katerem se otrok nahaja, ker se vi bolj zavedate, kaj vse ni v redu. In potem seveda je sprememba funkcije okolja, v katerem otrok živi, se seveda spremeni tudi zaradi tega njegova struktura in se zmanjša količina maščob, ki jih ima, in to dolgoročno oziroma trajno. Bulimija je pa v bistvu že bolj konkretna ali pa resna oblika kontrole nad besom ali gnevom, močnim prezirom, močnim protestom, ker v bistvu najstnik s takšnim načinom hranjenja ali pa s tako prehransko motnjo izčrpava samega sebe, se pravi v bistvu hrano zaužije, v zaužitje hrane vloži določeno energijo, potem pa to hrano izbruha in na ta način v bistvu slabi, zmanjšuje količino potencialne energije, ki jo lahko razvije, se izčrpava, se pravi utruja in na ta način v bistvu kontrolira svoja agresivna čustva, da ne pride do pretiranih čustev oziroma do besa, gneva, ki seveda lahko pol povzroči velike težave v družini, še posebej, ker je v bistvu otrok ali pa najstnik besen večinoma na enega od staršev ali pa na odnos med staršema ali pa odnose, ki jih bi morala starša urejevati tudi do svojih družin ali pa do okolice, pa tega ne naredita. In nima druge izbire, kot da s tako prehransko motnjo tako zmanjša učinkovitost prehrane ali pa prebave in presnove, da je lahko dovolj izčrpan oziroma da ima dovolj nizko količino kemične energije, da je ne more spremeniti v bolj občutno življenjsko energijo in s tem, ker nima toliko potencialne energije, lahko kontrolira svoje čustva in ostane nemočen, čeprav njegovo telo, hormoni in čas ali pa obdobje življenja, v katerem je, bi bilo normalno vedenje, da v bistvu se upre, vpliva, zahteva spremembe ali pa v bistvu iz okolja, v katerem ga ne čutijo, ne spoštujejo, ne sprejemajo, ne razumejo, čeprav zavestno lahko imajo recimo starši ali pa okolje mnenje, da je vse v redu, ampak že tako dejstvo, kot da ima recimo prehransko motnjo, kaže na to, da nekaj ne more biti v redu in da je potrebno pač spremeniti perspektivo, pogled oziroma zmanjšati senzomotorno amnezijo v telesih staršev, da lahko starši na nek način spregledajo in ugotovijo, kaj vse ni v redu in na kaj to otrok s tako prehransko motnjo sporoča. Tako, ko se bistveno spremenijo odnosi in otrok, najstnik v tem primeru dobi večjo moč, večji vpliv in lahko s tistim, kar dejansko čuti v telesu, s tistimi močnimi čustvi,
vpliva in doseže določeno spremembo, da se okolje, v katerem živi, urejuje in ureja, je temu primerno tudi manjša potreba za takim načinom odnosa do hrane oziroma takim načinom reakcije na hrano, ker čisto poenostavljeno povedano, izbruha hrano zaradi tega, ker dejansko začuti, da če bo to prebavil, da bo bil premočen, da bo imel prevelik potencial in da ne bo mogel nadzorovati svojega vedenja, kar ga bo spravilo v nove težave.